V najstniških letih sem bil zelo suh, vrstniki so me žalili, me pretepali in enostavno mi to ni bilo všeč. Zaradi tega sem temu hotel narediti konec, začel sem brati fitness revije, fitness strani, se ukvarjati z bodybuildingom in temu sem naredil konec. Takrat sem si zadal cilj, da ne bom več tako suh in da bom postal bodybuilder. Ne morem vam povedati, kako se počutam, ko končam svoj trening. Ko pridem domov, se usedem na kavč, ne morem ostati iz kavča, ker me vse boli. Enostavno se počutiš izmučenega, ampak veš, da si naredil nekaj dobrega zase in da se ti bo to jutri, čez par dni vse povrnil in da boš močnejši. Moja motivacija mora biti moj notranji zagon, moja vera. Moja totalna želja za fitness in bodybuilding ter zdrav način življenja. Da bi spremenil svoje telo, moram spremeniti svoje možgane. Ne glede na vse, ko moram zjutraj zgodaj ostati, id teč, se enostavno spomnim svojega cilja in mu enostavno sledim. Skozi to izkušnjo sem se definitivno naučil, da je bodybuilding napačno razumljen šport in da ga ljudje napačno tretirajo. Ko se je moje telo začelo spreminjati, so ljudje začeli govoriti žaljive stvari, čez da sem prevelik, da sem ogaben, ampak to me ni odvrnilo od mojega cilja. Še zmeraj sem mu močno sledil in se nisem udal. Rad bi spodbudil druge pri doseganju svojih ciljev, da jim sledijo in da verujejo v njih. Pozitivno razmišljanje mi definitivno pomaga čisto vsak dan. Še posebej v svetu, kjer prevladuje depresija in omejenost časa. V bodybuildingu mi je nasplošno zelo pri srcu, da svoje telo ženem do skrajnosti, da dosegam cilje, za katere si nisem mislil nikoli, da jih bom osvojil. To je več kot fizični vzpon, je duhoven, emocionalen, to je poživljajoč uspeh. Moja zgodba. To je šele začetek.